Družba moja, čao, evo, spet smo skupaj, spet se družimo, danes spet novi video in sicer danes je tako oblačno vrijeme, zunaj ful dežuje, tako da upam, da svetloba je v redu, da lepo vidite vse. Tako da danes sem se odločila, da posnamem video, sicer tale video bi bil bolj primeren za decembrski čas, ampak jaz sem uspem šele zdaj ta video posnet, kajti danes bomo odpirali tale adventni kolendarček, ki sem ga dobila za darilo za rojstni dan. Ja, vem, malo pozno, ampak prej ni šlo, tako da, kako rečejo, bolje pozno kot nikoli. Tako da bomo zdaj skupaj odprli ta adventni kolendarček, da vidimo, kaj se skriva v njemu. Ne me vprašati, ki je bilo to kupljeno, kakor sem rekla, to sem dobila za darilo za rojstni dan, tako da vam ne znam nič povedati, ne kakšna je cena, ne nič. Osebno niti te znamke ne poznam, mogoče pozna kakšna od vas. Tako da bomo zdaj skupaj odprli tale adventni kolendarček in da vidimo prvo, koliko okenček je sploh noter in pa kateri izdelki se skrivajo. Zdaj bom jaz najprej tole folijo odstranila in potem skupaj pogledamo, kaj se skriva noter. Ok, preden ko nadaljujemo, en like za podporo pa naročite se na kanal, če še niste. Tako da, zdaj gremo na adventni kolendarček, folijo sem odstranila in kolendarček je v bistvu ima takole, jaz upam, evo, mislim, da takole zdaj vidite, kako zgleda v notranjosti. Zelo lepo, itak božični motiv in vse. Kombinacija barv take svetlo-roza, temno-roza, malo vijolično, tako da mi je ful všeč. In kar prvo vidim, je to, da nekje je označeno številkami, posamezna okenca so označene številkami, nekje pa piše z besedo. Tako da bom mogla malo iskati, ki je kakšna številkica. Ja, ker tukaj vidim, da piše 16, poleg tukaj piše 11, tako da bom mogla malo iskati. In če zdaj poiščem najprej številko 1, aha, številka 1 je tukaj gori, ki piše 1. Takole, da bomo tole najprej odprli, jaz bom probala obrn tako, da boste vi čim več videli in pomagala si bom škarjami. Malo težje se odpirajo okenčka. Aha, pod številko 1 je tole. Jaz ne vem, a to sploh še kakšen uporablja tole za nanašati senčila. Se še zmerom dobijo noter v kakšnih tistih paletkah, ki imajo po ena ali pa po štiri senčki in se dobijo še kje, verjetno tevi aplikatorčki, ampak iskreno povedano, tevi aplikatorčki meni nikoli niso bili bufeke všeč, ker nalepo nanesejo senčko, tako da iskreno sploh ne vem, kaj bom s tem, no, tako da tole je bilo v prvem okenčki. Gremo zdaj na drugo okenčke. O, številka 2 je tukaj od odspodi. Številka 2 je tukaj. In spet vzamem jaz moje škarje. Videste, jaz upam, da videste. Da odpremo. Moram reči, da se kar natrdo odpirajo ta okenčka. In sicer pod številko 2, če upam vzeti ven, tudi artikli vidim, da se kar težko ven pobirajo, ampak pod številko 2 je že nekaj, kar je meni zelo všeč. Ja, res težavo se vzamavajo ven artikli, sploh nočejo iti. Si bom mogla kar še škarjami pomagati tudi za vzamavati ven stvari. In pod številko 2 je tale lušten laket za nohte. Pod številko 2 je ta lak za nohte in spet vzamem škarje, ker so res kar, tale okenčka so kar trda za odpirati. O, tukaj pa vidim ene bleščice. Zdaj, samo odvisno, zakaj se te bleščice uporabljajo.
Aha, super. Mislim, da to so, sicer piše diamonds, ampak mislim, da to so kamenčki, ki bi se jih lahko dalo gor na nohte. Sicer so malo veliki za nohte, mogoče so tudi za obraz, ampak so všeč. Barva je pa taka mavrična, tako da se barve prelivajo in so ful lušne te bleščičke. Ok, gremo naprej. Številka 4. Dajmo najti številko 4. Ki pa si? 24. A ja, 24 okenc je. Zdaj sem videla tukaj, da piše 24. Tako da je 24 okenc, jih ni 25, kot v nekaterih adventnih koledarjev je tudi 25 okenc, ampak tukaj ni, jih je samo 24. Aha, številka 4 je tukaj. Tukaj je številka 4. Vzamem spet škarje, potegnem gor. In tole, zdaj pa ne vem, bom videla, če kaj piše, ali je to senčilo za veke ali je pa lip gloss. Ne, lip gloss je v taki lušni barvi, nežno roza, bolj nude varianta. Všeč so mi te majhne, lušen. Da vidim, če vam bom upala pokazati, če je sploh kaj videti. Je taki sijoč gloss, se sveti. Je tako nežno roza obarva. Upam samo, da jaz osebno sicer ne maram lip glose, ker mi ful zlepi ustnice. Ampak bom vseeno te probala, vonj ima pa prav po lip glosu, no. Hotela sem reči, všeč so mi take mini velikosti, ki tu hitro porabiš in fajn je tudi, kadar greš na kakšen dopust, na kakšno potovanje, to sem flikneš noter in je praktično, kot da nosiš tiste ta velike pakunge. Takole, tole je bila številka 4, poiščemo številko 5. Kje si petica, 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 ne, tam je šestica, sedmica, aha, petica je tukaj gori. Petica je tukaj. In da vidimo, kaj je pod številko 5. Jaz upam, da vse vidite. Aha, mini šminkica. Tukaj noter je zdaj mini šminka. Ful lušna. Joj, kako so mi všeč take mini zadeve. Mini šminkica, zelo lušna. Tale tudi v taki rjavkasti barvi. Je sicer malo produkta noter, ampak z dosti jaz obožujem take mini zadevice, kot kar sem rekla. In da vidim, če bo, koliko je tu pigmentirano, da vam lahko barvo pokažem. Ni zdaj tisto fejst, ampak tudi ni švoh pigmentacija. Dajmo se zmeniti tako, zdaj če bojo kakšni taki izdelki noter, da bi se dalo narediti en cel make-up s temi izdelki. Če vas to zanima, mi napišite dol v komentarje, pa bom magari naredila video iz teh izdelkov in ustvarila kakšen make-up. Bom videla, kaj je noter še v koledarčke, če so kakšne senčke in take zadeve, kakšen puder, če kakšna maskara, da lahko naredimo en kukuričev full face. Jaz pa angleščina, ja, dva različna pojma. Ok, gremo naprej, to je bila številka 5, številka 6 sem malo prej videla, aha, številka 6 je tukaj gori. Pa spet vzamem škarje. Kar res je malo, zelo težko je odpirati te okenčka. Aha, ok, to mi bo pa prišlo prav. Tega ni nikoli zadosti. Upam samo, da ne bom uničila, potem ko bom začela rabiti. Je pa ko ena ščipalkica za lase. Ščipalkica za lase, edino kar moram reči, je kar močna, no. Ima kar močno tole
tale federček tukaj kar, je kar močan, pa tukaj vidim mene zobke, tako da to zmerom prav pride take zadeve, tako da tukaj smo najdli eno ščipavkico za lase. Ok, to je bila številka 6, številka 7. Sedmica je tukaj, tukaj je malo večje okničke in da vidimo, kaj se pod številko 7 skriva. Aha, ena taka zadeva, ki jo sicer jaz narabim in v bistvu ima tole za dati prste narazen, verjetno za si narest pedikuro. Jaz tole sicer narabim take stvari, za mrskašnja pa verjetno to prav pride. Ok, potem gremo na številko 8. Osmica je tukaj. In pod osmico se skriva kaj? Pod osmico se skriva, joj, ma kako je to težko vzamavati ven. Si res moram prav škarje mi pomagati, ker če ne bi se prej kakšen noht zlomila. Pod številko 8 pa najdemo tale svinčnik za ustance v taki temno rdeči barvi, tudi zelo lepa. Zdaj da vidimo, koliko je tole pigmentirano. Svinčnik je zelo taki mehek, gladek, nima pa, vidim pa, da nima ne vem kašne pigmentacije. Barva je zelo lepa, ampak še zmerom se, ni ne vem koliko prekrivno, se še zmerom od spode malo vide kožo. No. Ok, gremo naprej, številka 9. 999, najn, tle od spodej. Najn je tle od spodej. In pod številko najn se skriva kaj? Težko za odpret. To mi je pa že všeč, kukor vidim jaz, kaj tazga mi je všeč. Edino pole ne moram pogruntati, zakaj se tu rabe. Ampak smatram, da to bo meni prej prišlo za uporabljati na nohtah in sicer zlate bleščice. Zlate bleščice, zelo, zelo lepe, ful se svetejo in tudi tista lepa zlata barva je, tako da to znam jaz porabiti na svojih nohtih. Tako da zelo, zelo, zelo lepe zlate bleščice. Dobro. Gremo naprej, številka 10, desetica, desetica je tukaj gori. Pod številko 10 se skriva kaj? In pod številko 10 je ful lep rdeč lak. Ful lepe rdeče barve lak, zelo lušna rdeča. 11, tle je, tle od spodi. Je številka 11. Tukaj gor naslikam božične drevesce. Ola, še en lakec. Tako da bi ta moja sodelovka vedela, kaj jaz imam rada. Ja, se ona itak ve, kaj imam jaz rada. Še en lak za nohte. Ta je taki nežno-roza barve. Zelo lepa nežno-roza. Mislim, da take barve, ne vem, če imam sploh lak. Ta mi pa deluje zelo prekriven. Tako da bom videla, kako bo, ampak je zelo, zelo lepa roza barva. Tako da tega se že veselim uporabiti na mojih nohtih. Tako da zdaj imam tukaj že tri lake za nohte. Juhu! Ok, 12. 12-ico sem malo prej videla. Kje si 12-ka? Aha, 12-ka je tukaj. 12-ka je tukaj, pa da vidimo, kaj se skriva pod 12-ko. Kaj pa je to? Aha, dobro. Sicer v mini verziji, ampak to se zmerom rabe. In sicer taki mini čopiček, majhen čopiček, ki me zanima. Ja, sem jaz tega ne bom uporabljala, zaradi tega, ker ima zelo trde, grobe ščetine in tu mislim, da za oči lih ne bo prijetno.
ki ima zelo, zelo res. Tako deluje mehek, ampak na otip je pa kar precej grob, tako da ne verjamem, da ta čopič bom jaz rabljeno. Tukaj je spet neke mičke. Aha, še ene bleščice so. A so to bleščice? Ne, mini perlice so. O, to je pa super za na nohte. Mini perlice spet v taki zlati barbi, tudi te zelo lušne. Tudi take, mislim, da take perlice za na nohte imam samo v srebrni barbi, tako da zlate pa res nimam in sem že razmišljala o tem, da bi kupila zlate. Tako da te so zelo lušne in ja, kar precej jih je noter, tako da tudi tele bojo zelo mi prišle prav za kakšno poslikavo na nohtih. 14. 14. je tukaj, malo večje okenčke in da vidimo, kaj se skriva v 14. No, še eno to, normalno, če je za eno nogo, je najboljše za drugo nogo, ne. Še ena tale je noter v 14. Potem gremo naprej 15. 15 je tukaj gori, da vidimo, kaj se skriva v 15. Ola, ena paletka senčk je v temu in moram reči, da so kar lušne barve. Najprej takole, kakšna je sama embalažica, zelo, zelo lušna, zelo lušna embalažica. No, kako se pa tole opre? Aha, op, ja, nima za uno, ampak se takole opre in to so barve. Zdaj, mene zanima, koliko je to pigmentirano. Zelo so mehke, ta prva barva je tale, ne vem, koliko je videti. Zelo so take mehke, zdaj bom ta drugo barvo. Tudi taka svetla. Ta se že mečkam bolj vidi. Ta bi lahko fajn blag za kot kakšen osvetljevalec, ker ta se ful svete. Zdaj grem s tole tukaj od spodaj. Glavne so zelo mehke, zelo mehke senčke. Zelo so take mehke. O, kam tečem da? Aha, tale je tukaj. Tudi kar lušna barva, taka zlato rjava in pa še ta zadnja siva. Ta je pa mečkem bolj suha mi deluje, ta siva. Sivo bomo pa dali tukaj. Je sicer lepa, ni ne vem koliko vidna, ampak tudi se mi deluje res taka zelo suha na otip, tako da od vseh, kar jih je, mi je ta všeč, tale barve tukaj, ker bo mi prišla prav bolj kot kakšen osvetljavalec, ker res pa ful se svete, ampak bomo vseeno, paletko imamo, tako da vseeno lahko naredimo kakšen make-up tutorial s tem. Ok, gremo potem na 16. 16. je tukaj gori. In pod številko 16 se skriva kaj. Še en lak za nohte. Še en lakec in tale je taki ko malo sivkasto rjave barve. Tudi tale zelo, zelo lepa barva. 17 je tukaj, tudi kar veliko okenčke in da vidimo, kaj se skriva pod številko 17. Aha, tole, kar zmerom prav pride in sicer pilica za nohte, taka mičkena, fajn za v torbico, edino vidim, da je kar precej groba, tako da tole lih ne verjamem, da je za naravne nohte. Tako da zelo težko, da bom jaz tole pilico uporabljala, ki je malo preveč groba, no.
Ok, to je bilo 17, zdaj gremo na 18. 18, 18. Si kje? 18 je tukaj od odspodi. Tukaj je 18. In pod številko 18 se skriva. Aha! Sicer piše puder, ampak mi je zelo pretemen, se mi zdi, za puder. Jaz bi prej rekla, da je kakšen bronzer, kakor puder, ker je res ful temna barva. Ja, ma prav piše puder. No, da vidimo, dajmo ga odpred. Notranjost je taka. Takole. Barva je taka zelo orajškasta. Na orajžno vleče. Ne vem, koliko je videti, malih nima, ne vem kakšne pigmentacije. Tako da, tole ali bom jaz uporabljala kot bronzer, ali bom pa uporabljala kot, mislim, da lahko bi uporabljala tudi kot kakšno senčko za oči, kot puder. Ne, mislim, da ne, da to ne bo šlo skozi. To je bilo 18, zdaj gremo 19. 19 je tukaj, tukaj gori. In počasi se bližamo tudi cilju. Da vidimo, kaj se tukaj skriva. O, še ena šminka. In kakor vidim, je taka lepa rdeča barva. Spet mini šminkica. Ja, bolj taka rdečka storjava barva, no tako. Rdečka storjava barva, drugače pa zelo lepa šminkica. Takole. Zdaj dovedemo še barvo. Pigmentacija moram reči, da je kar v redi, tudi taka malo sijoča je šminkica. Malo bolj mehka tudi na otip, zdaj, ko sem jo nanesla bolj kukar una, ta druga, prej, ko sem vam jo pokazala. Tako da ta mi je dosti bolj všeč. Tudi barva ni slaba. 20-ica tukaj. 20-ica je tukaj. Se je malo težje najdla. Aha, mi ni bilo jasno zdaj, kaj je tole. Zakaj se tukaj grej. Ampak tole pa jaz tudi vedno uporabljam in tudi vam priporočam. Palčke za potiskati nazaj obnohno kožico. Tukaj so dve, sicer so malo kratke, ampak nič hudha. Na eni strani tako, na drugi strani tako. Tako da palčke za potiskati nazaj obnohno kožico, tele so res lesene, super. Sem gotovila s časoma, da so boljše kukarune kovinske, ki sem jih včasih uporabljala. Potem 21. 21 je tukaj od odspodi. Jaz sploh kaj videti, tukaj je 21, malo bolj majhno okančke. Aha, super, tega tudi ni nikoli zadosti, je tale elastika za lase. To tudi ene pravijo, da so tele elastike za lase zelo fajne. Vsemno take nisem provala še nikoli za zvezati lasi, imam zmerno tiste navadne elastike, tako da tudi tole se veselim provati, kakšna je tale elastika. Ok, gremo naprej. 22. 22 je tukaj od spodi. In pod številko 22 imamo kaj. No, tega še nimam. Pa enkrat sem rekla, da jaz tega tudi ne uporabljam, sem zgleda, da bom tu začela tudi jaz počasi testirati. In sicer blaš oziroma rdečilo za lička, no, po naše. Zdaj, barva je taka lušna, je
Svetla, kar je meni všeč, kar mislim, da ne rabe biti, ne vem koliko močna, čeprav ene imajo rade tiste roza ali pa amarelične. Jaz že, če bom začela, ker nisem tega še nikoli uporabljala, bom rajši s takimi nevtralnimi barvami. In da vidimo, ja, je bolj take kožne barve, se sicer malo sveti. Tako da, ja, ne vem, koliko je videti, ampak je taka nežno, nežno roza, tako da za začetek ta bo, dokler se navadim uporabljati blaš, bo tale čisto, čisto v redu. 23 je tukaj. 23 je tukaj in da vidimo, kaj se skriva pod številko 23. Pod 23 je taki lušten lip glosek. Zelo, zelo lep. Take nežno roza barve, bolj kožne barve bi lahko že rekla. In da vidimo, kakšen je tale. Tale tukaj. Ja, tudi tega komaj, da se vide. Ampak ima malo pigmenta, zdaj ne vem koliko, ampak ga ima. No, in zdaj imamo še ta zadnje okenčke, 24, ki je tukaj gori. In da vidimo, kaj se skriva pod okenčkem 24, se skriva še ena paletka senčil. Še ena paletka senčil in tele so bolj na, spet na rjave tone. Če je ona bila bolj takole na roza tone, je tale bolj na rjave tone. In da vidimo, kakšna pigmentacija je pri telih. Samo da odprem. Znotraj je takole in moram reči, da so zelo, zelo luštne barve. Večinoma take barve, ki jih jaz uporabljam za delati make-up, tako da tele so zelo lepe. In če probam najprej ta prvega, ta prvi je taki svetel odtenek, ampak ga ni ne vem koliko videti. Ta drugi, tale, tudi ga ni, ga ni nič videti. Ne vem sploh, če vi kaj vidite, ma jaz tukaj ne vidim nič. Zdaj grem na teha, ki je bolj taki rdečkasto rjav. Da vidimo, kakšna je tale. Barva je luštna. Kam čem dati? Tukaj. No, teha se že mečkam bolj vide. Teha se že mečkam bolj vide. Pa tudi lepo se svete. In še ta zadnji, ta najbolj temen rjav. Je tudi lepa barva in ga bom dala magar tukaj. Ja, tega je tudi lepo videti. Ima tako bronasto rjave barve, no, tako bom rekla. Se malo svete. Pardon. In je tudi zelo, zelo, zelo lepa barva. Ta prva dva so pa praktično neč na videsta, no. Tako da, no, kolendarček je zdaj prazen, vse smo odprli, vsa okančka. Zdaj bom rekla tako, kot darilo, zelo lušne stvari, no, moram reči, da če želiste kakšni prijateljci, naresti eno mini darilco, je ta adventni kolendar kar v redu, se pravi cenovno, ne vem, kakšna je, ne vem, kakšna je cena, ampak glede na to, kar sem jaz dobila tukaj noter, mislim, da zna biti primerna cena in določene stvari izgledajo kar v redu. Tako da se veselim uporabiti lake za nohte, se veselim uporabiti bleščice, zelo bom testirala in probala paletke senčil, tako kot kar bom probala blaš, tako da bom naredila en mini tutorial s temi izdelki iz adventnega kolendarja, da bomo skupaj testirali in videli,
kakšen make-up se da narediti s temi ličili. Edino, kar bom rekla, nad eno stvarjo, ki nisem navdušena, ki pač, dobro, jaz tega tudi narabim, je pač tole zastaviti prste narazen. Tega jaz narabim, tako da, ne vem, to je meni brez veze, ampak neki so pač mogli dati noter v kolendarček. Tako da, to je to, jaz upam vseeno, da vam je bil video všeč, tako da ja, sporočite mi v komentarje, če želite, da naredim tutorial s temi make-up izdelki, ki sem dobila v adventnem kolendarji. In jaz ti tako vem, da boste rekli, da ja. Tako da, jaz se vam zahvaljujem, ker ste gledali tudi tale video, pošiljam vam en velik poljubček, mua, objemček in se vidimo drugič. Čau, čau!